Telekom, Adria Airways, Aerodrom Ljubljana, Nova kreditna banka Maribor, Unior Zreče, Paloma. To so samo nekatere podjetja, ki jih želi država prodati. Kako jih bomo prodajali, kako bomo ohranjali nacionalni interes, kako bomo prekinili starimi praksami korporativnega upravljanja in kaj bomo pustili prihodnim rodovom, predvsem mladi, ki danes na Zavodu za zaposlovanje bodi si v prikritih prekernih oblikah dela ne vidijo perspektive. O tem v drugem delu pogovora s poslancem državnega zbora Matjažem Frangežem. Dobro istočnico ste dali, kam želi država, zdaj pa kaj želi država s tem svojim premoženjem. Seznam 15 podjetij je predpretekli teden predstavila vlada v načrtu, ki jih želi prodati. Je to srebrnina vitalnega pomena ali ne? Imava eno banko, nacionalnega letalskega prevoznika, upravljavca največjega letališča, ki mu pada promet, potem pa imava, to pa moramo opozoriti, podjetja, ki imajo perspektivo, ki sedaj ne poslujejo najbolje, igrajo pa pomembno vlogo v socialnih okoljih. Govorim o Zreškem Uniorju, Slovenskih Konicah, v okolici ogromno delovnih mest in pa Palomi, sladkogorski tovarni papirja, ki svojim morebitnim propadom, slabim lastnikom, povzroči pravo socialno bombo v tem delu Slovenskih Goric. Kje vidite vi pomembnost te prodaje, gre za pomembne vitalne podjetja ali ne, in pa kako se bo to prodajalo, ne? Ker 2005 pa tudi prej smo kaj prodajali tako, čeprav ne priznamo, ne priznajo. No. Tako smo prišli do osnovnega problema prezadolženosti, ker so se podjetja prodajala pod mizo menedžerjem, ki so za te podvige dobili, bom rekel, zelo blagodejne kredite bank, ko je politika z koncem reprogramiranja, tako imenovanim Lahovnikovim amandmajem, preprečila reprogramiranje tajkunskih kreditov, se je pa gospodarstvo dejansko vsulo. Tako da ocenimo, kaj je največja škoda. Jaz mislim, da bi se bilo proti tajkunom potrebno boriti z instituti pravne države, ne pa s tem, da smo pravzaprav za preprečitev tega procesa žrtvovali dobršen del nacionalne ekonomije. Jaz ne vem, ali je smiselno Unior prodati ali ne. Jaz tudi ne vem, ali je smiselno prodati novo kreditno banko Maribor, še manj Aerodrom Ljubljana. Vem pa, da mora biti to plod strateškega premisleka. Da se moramo mi v tej skupnosti vprašati, kaj nekaj nam to podjetje koristi. Če je to podjetje, bom rekel, zgolj eden od tržnih igralcev, katerega značaj, vloga na trgu, ne odseva njegove strateškega pomena za državo in za skupnost, jaz nimam dobenih težav, da takšno podjetje, bom rekel, prodamo. Edino, kar bi pripomnil, dajmo ga prodati takrat, kadar je mogoče iz tega premoženja zagotoviti neko optimalno kupnino. No, mislim pa, da ta strateški premislek manjka. Poglejte, mi danes mislimo, da je osnovni problem v Novi Ljubljanski banki in v Novi kreditni banki Maribor. Temeljno razmerje, po katerem se ocenjuje zdravje banke, je obseg zbranih depozitov, se pravi tega, kar vi in jaz in najni sodržavljani, bom rekel, vložijo kot svojo akumulacijo, svoje prihodke v banko, imajo torej ta denar na računih. In na drugi strani, koliko kreditov ta ista banka podeli. Obe največji državni banki sta imeli pred letom 2004 to razmerje pod 100, kar pomeni, da sta zbrali več depozitov, kot sta dali kreditov. V obdobju po letu 2004 do najbolj zaostrene situacije v letu 2007 so pa ti indeksi ponoreli. Je pa res, da sta obe banki imeli ta indeks pod nacionalnim povprečjem. Kar hočem reči, ti banki sta dali manj kreditov glede na zbrane depozite kot njuna konkurenca. Njuna konkurenca, predvsem manjše tuje banke, je v tem času zelo radodarno podeljevala kredite, predvsem prebivalstvu. In največji državni banki sta pravzaprav se borili za ohranitev svojega tržnega položaja in z podobno logiko pristopili tudi sami. To je pripeljalo državo v situaciji, ko je slovensko gospodarstvo, ne pa tudi prebivalstvo, najbolj zadolženo gospodarstvo v Evropski uniji. Ampak to je naš ključni problem. Gospod Frangež, ne? Marko Kranjec se poslavlja, ne? Guverner Banke Slovenije. Poglejte, on je zatrdil, da bo sleherno priložnost izkoristil, da bo argumentiral zadeve, kaj je videla. Del je, da je on, mislim, da leta 2007 ali 2008 videl samo 3% posojil, ki se ne vračajo.
Kakšna je po vaše tukaj vloga Banke Slovenije? Ker videl pa je enormno porast posojil. Leta 2008 ni bilo krize. Ni bilo non-performing loans. Ni bilo slabih naložb. Ali je bil njihov obseg zelo majhen. Leta 2008 smo mi vsi skupaj bili še opijanjeni od visoke gospodarske rasti. Ne? Leta 2008 in to v jeseni tega leta je gospodarski minister Andrej Vizjak govoril, da krize ni. Premier Janša, da bo kriza Slovenijo le oplazila. Nihče ni vedel, kakšna kriza bo to. Nihče ni vedel, da bo po prvem učinku zaradi krize v Združenih državah Amerike sledil ta dvojni V, da bomo s tem prišli do dolžniške krize v Evropi zaradi problema nekaterih držav za odplačevanje svojih posojil. Nihče ni vedel, da bo to trajalo 5 let. Če pogledate ukrepe Pahorjeve vlade leta 2009, ki so prijeli in ki so v letih 2010 in 2011 zagotovili Sloveniji pozitivno gospodarsko rast, da bo pravzaprav problem, da bo čas državne intervencije potreben dalj časa in ne samo kratkoročno obdobje da je, saniranja prvega vala krize. Greva nazaj na nacionalni interes in vprašanje. Eno pod vprašanje. Ne? Drži, ukrepi so prijeli. Ne? Vprašanje, kako so se zlorabljali Pahorjeve vlade. Predsednik Pahor, takrat premier, je sam priznal leta 2009 padec GDP-a za 9%. Ne? Napaka, preveč sem se posvečal Hrvaški. To je priznal tukaj, povedal je ne nazadnje tudi na hrvaški televiziji pri kolegu Nedeljom v 2. Ampak, glede, Franci Križanič se danes pojavlja kot komentator finančne konsolidacije. Ta isti Franc Križanič, renomiran ekonomist, je dejal, ne vem, ponesrečeno, ker boje, da on bolje dela, kot pa govori, da bo minimalna plača v Sloveniji ob koncu njegovega mandata 1000 evrov. In ta Franc Križanič nas je zadolžil skupaj za 11 milijard. Govorim o bruto zadolževanju, ker smo tudi refinancirali dolgove, ne, da ne bom krivičen. Zakaj? Ne vem, za ohranjanje socialnega miru. To je zelo pomembno vedeti, zakaj se je država v tem obdobju zadolžila. Mi moramo ločiti dva obdobja, 2004-2008, ko je bruto zunani dolg, dolg mene, vas, najnih sodržavljanov gospodarskih podjetij, skokovito narasto. Država, torej mi kot ekonomija, kot družba, smo se takrat zadolžili več kot prej v 20 letih. Na drugi strani pa moramo pogledati obdobje 2008 do vključno danes, ker ta dolg še vedno narašča. Ko se je pa država odločila, da bo zaradi intervencije, zaradi tega, ker mora reagirati, da ohrani socialni mir, da zaščiti ljudi in drugič, da pomaga gospodarstvu, zadolžiti za to, da, če hočete, po starih pravilih Johna Maynarda Keynesa intervenira in vpliva na začetek in zagon gospodarske rasti. Ta diagnoza je bila problematična, da nihče ni vedel, da bo kriza tako dolga. Poglejte, ukrepi za preprečevanje naraščanja brezposelnosti, čakanje na delo, subvencioniranje polnega delovnega časa, to so bili uspešni ukrepi. Ukrepi, ki jih je po nas povzemala celo Nemčija. Težava pa je v tem, da bi morali veljati bistveno dlje časa. Na drugi strani imamo tudi nekaj primerov, ko so se ti ukrepi dejansko zlorabili. Ampak spet, to je, bom rekel, dolžnost države. Verjetno je problem v tem, ker potem se je pojavila še dolžniška kriza, ne, znotraj držav, euro je bil precej načet, ne, potem so bile tukaj intervencije ECB, bolj ali manj neposrečene, ne, ampak dobro, euro se je obranil pred špekulanti, ne, pred tujimi napadi. To je Dragi jasno povedal, mislim, da pred letom in pol, ko je tudi napovedal nakup obveznic ranljivih držav, ne. Tukaj je Evropska centralna banka odigrala svojo vlogo, ampak se vam zdi, da če takšne dolžniške krize ne bi bilo, v smislu zadolženosti držav, da bi danes to gospodarstvo delovalo bolje. Ne? Ker zdaj nismo sprejeli takrat ukrepe, ampak feedbacka ni bilo. Ta država ni pravočasno in dovolj korenito soočila z problemom prezadolženosti gospodarstva. Tudi med 2004 in 2008. Tu morava povedati, ne sveva vidi krivična, ker je ta problem nastal. Ker smo se v času Pahorjeve vlade, in to je priznal Borut Pahor sam, ne? Pa se ni soočilo, bom rekel, s tem, da se ta problem reši. Ne, ignoriral se je bančni krč. Pričemer, dovolite, da vzame nekoliko v bran Francija Križaniča. Prvič, njegova izjava o minimalni plači 1000 evrov.
France Križanič je socialni demokrat, tako kot jaz. In če nimaš vsaj tega cilja za to, da ljudje v tej državi svojim delom zaslužijo 1000 evrov minimalne plače, pol nisi vreden tega, da se imaš za socialdemokrata. Ja, ampak to ni možno, gospod Franga Šobaviva. Je možno, ampak dejstvo je, da pa more se cela ekonomija bistveno temu prilagoditi. Da je treba povečati produktivnost, da je treba povečati vložek vsakogar izmed nas k produktivnosti in konkurenčnosti te družbe in da more imeti država pametno razvojno politiko. In mimo grede, jaz trdim, da je France Križanič avtor enega razvojnega vzorca, ki je v tej državi vse v kratkem obdobju 2 let dajo rezultate. Pahorjeva vlada je enormno povečala, ne samo sredstva za socialni mir, ampak enormno ciljno povečala tudi sredstva za tehnološko prestrukturiranje gospodarstva. To danes si pozabljajo in ti ukrepi žal več ne veljajo. Pahorjeva vlada je zagotovila veliko maso denarja za jamstvo, za to, da so podjetja prihajala do zavarovanih kreditov v času, ko nihče več ni dajal kreditov. Tako da, tisti javni dolg 11 milijard, ki jih omenjate, da je poslabšal makroekonomske pogoje Slovenije, ampak Slovenija je danes še vedno pod povprečjem zadolženosti po obsegu javnega dolga. Pomembno pa je vprašanje, ali smo mi, bom rekel, ta dolg učinkovito naložili v krepitev naše sposobnosti za trajno soočenje s krizo in okrepitev gospodarstva. Prepričan sem, da v nekem obdobju so bila ta sredstva pametno naložena. In tudi, veste, ko nekateri govorijo, ja, kupovali ste socialni mir. Da, seveda smo. Normalno je, da smo kupovali socialni mir ne zaradi miru, ampak zaradi tega, da ljudje v tej državi preživijo. Poglejmo, kakva je situacija danes, ko ni več poizkusa, da se kupuje socialni mir. Takrat je tista vlada sprejela politično zelo rizične poteze in se odločila za to, da bo izčistila in bolje ciljala socialne transferje. Ker je vsakdo v tej državi govoril, ja, socialne transferje, socialno pomoč v tej državi dobi vsaki vrtec z Mercedesom pripelje otroka. Mar se katera napaka se je v tem procesu zgodila, ampak danes imamo sistem, ki bolje cilja, ki pa povzroča tudi neke krivic, ki jih je danes potrebno popraviti. Kar hočem reči, to družbo je treba urediti. Urejanje te družbe je težko delo. In dogajajo se pri tem napake, ampak jaz vidim eno ločnico, veste, v slovenski družbi. In to je konstruktivnost in nekonstruktivnost, se pravi destruktivnost, uničevalnost. In zdi se mi, da del slovenske politike ravna tako, da namerno škodi. To je bilo povsem izrazito v letih, recimo, Pahorjevih reform. Trojni referendum. Danes v odzivu na vladne ukrepe slišim, ja, kaj boste pa naredili pri sivi ekonomiji? Pri 30% našega bruto domačega proizvoda, ki gre mimo državnih blagajn in mimo sistemov družbene solidarnosti? Oprostite, kaj smo pa leta 2011 na to temo naredili? Zaradi neke medsosedske pomoči, ki je bila razumljena na popolnoma napačen način, zaradi katere je največja opozicijska stranka SDS zagnala, bom rekel, izjemno kampanjo družbenega poneumljanja, smo, bom rekel, tvegali morebiti ukrepe, zaradi katerih bi danes problem sive ekonomije, s tem pa javnofinančne konsolidacije in stabilnosti pokojninskega sistema in zdravstvenega zaščite ljudi bil morebiti za polovico manjši. Gospod Frangež, zakaj ne ukrepimo inšpekcijskih služb? Davčna uprava, carinska uprava, dajmo zaposliti 100 ljudi, zagotovo bodo nekaj izterjali in bodo pokrili svoje plače. V teh dneh sem slišal podatek, da vsak davčni inšpektor se v tej državi pokrije za 1000-krat. Torej, da zbere za svojim delom 1000-krat več denarja, kot ga sam dejansko potrebuje. Siva ekonomija, nepravilnosti, zloraba, zaobid zakona, so stvari, ki morajo biti v tej državi kaznovane. Ker zakonodaja ni problem, takšen problem, ne. Njeno izvajanje je pri nas problem. Tudi ne. Zakonodaja ker, je problem, veva, zato, da se nama nič ne bo. A pa veste, gospod Frangež, koliko podjetnikov goljufa?
Ogromno. Tudi vi ste bili sami podjetnik, pa veste, kako to poteka. Hočete reči, da sem goljufal? Ne, nočem reči, da ste goljufal. Da ste tudi sami bili v podjetniških vrstah in verjetno veste, kaj se dogaja. Moja mama je računovodkinja in moja mama je tistem času zelo dobro poskrbela za to, da sem dal državi tisto, kar se ji mora dati. Gospod Frangaš, jaz ne pravim, da ste vi goljufal, ampak veste, kako se, imamo tudi svetovalna davčna podjetja, kako se izogniti plačilom davka, zdaj, če je to napol legalno ali pa kakorkoli, ne? Verjetno tudi predsednica vlade, resorni minister vedo, ampak ljudem se zdi, ne, vi veliko krat povdarjate mnenje na ulici, da država preprosto tega noče storiti. Zdaj, prejšnji petek, 10. smo imeli nov seznam davčnih dolžnikov, ne, nič se ni spremenilo. Tudi Hrvaška, ki je to prakticirala, nič se ni spremenilo. Ne? In tu je verjetno v vzorcih obnašanja, da bo država nagradila nekoga za to, da bo spoštoval zakon. Ne? Sistem korenčka in palice. Kaj pravite na to? Zadnjič je bila na nacionalnem radiju neki večerni pogovorni oddaji tema, kako debarbizirati to državo. In pravzaprav mi je ta tema dala misliti, ko sem se vozil med Mariborom in Ljubljano, ali smo res vsi v tej družbi taki, da pomalen goljufamo? Ne? Ali je res pri nas sindrom tega nacionalnega junaka Martina Krpana, ki je švercal to sovo od Jadrana do centralne Evrope? Ali torej vsi pomalen goljufamo? Ali je to del našega nacionalnega značaja? Ali je res, da nismo samo pridni in pametni, ampak da smo tudi pomalen vsi skupaj goljufi? Jaz mislim, da je treba dati cesarju tisto, kar je cesarjevega, če hočete. Seveda je pa zelo pomembno nekaj drugega. Da mora na drugi strani biti spoznanje o tem, da ti za plačane davke dobiš neko realno vrednost od države v kakovosti izobraževanja za moje otroke, v kakovosti zdravstvene oskrbe za moje starše, v enem urejenem, varnem okolju za mojo družino. In ne nazadnje v tem, da imam neko zaupanje, da ta država sprejema odločitve, ki omogočajo neki ekonomski preboj, da bo nova generacija boljša. Kolikor je v moji moči, se pri tem trudim, ampak in pri tem ne želim iskati izgovorov. S tem, ko izražate dvom, je torej preveč plevela med 90-imi sedeži v državnem zboru. Preveč plevela. Če se vi kot parlamentarec, gospod Frangaš, sprašujete, mislim, kaj bo ta država sprejela? Jaz mislim, da smo mi v 20-ih letih ustvarili preveč plevela. Najprej v pravnem sistemu. Povejte mi in pokažite mi enega človeka v tej državi, enega vrhunskega pravnika, ki vlada pravni red Republike Slovenije. Skupaj še z evropskim pravnim redom. Mi smo zakomplicirali državo. Te države več nihče ne razume. In tisto, kar je najhuje, produciramo, bom rekel, vrsto pravil, ki več nimajo, bom rekel, dobene zaslombe v zdravi pameti. Danes pravzaprav si lahko, bom rekel, zelo izobražen, vešč, prava vešč človek, pa kdaj boš ugotovil, da če tudi z najboljšimi nameni po zdravi pameti, skušaš narediti najbolje, pa je to v nasproti zakonu. No, ampak vi imate vidite, ogromno pravnega znanja. Jaz mi delamo želim retroaktivne zakone, ne? Na podlagi primerov slabih praks, pa bomo spremenili zakon, pa naredimo novi zakon. V resnici pa nas zasledujemo osnovnih načel sodobnega prava, oziroma prava v tem delu Evrope. Ne? Splošnost in abstraktnost. Točno to. Na pravni fakulteti se pri vsakem predmetu najprej učiš o pravnih načeljih neke pravne veje. Mi smo pozabili na to, da so nekatera pravila pomembna v načelu. Zakaj je krščanska ali pa katoliška cerkev že 2000 let, bom rekel, učinkovita? Zato, ker je celoten, bom rekel, svoj pravni red postavila v 10 preprostih zapovedi. In jaz mislim, ne glede na kulturni in civilizacijski napredek, da je potrebno podobno uformiti nov pravni red v tej državi, da bo spet logičen. Da bom jaz vedno razumel, da delam nekaj narobe, kadar delam nekaj proti vam in proti vašim interesom, proti svobodi in varnosti nekoga drugega. Dobro, ampak da ne zabluzim na tej točki preveč. Izhodiščno vprašanje. Omenjali ste Marka Krajnca. In kaj je Banka Slovenije leta 2007 ugotavljala? Treba je ugotoviti, da je v Sloveniji se zgodil en velik, kako ne rečem, posilstvo
skupnega dobra, zaradi tega, ker institucije niso opravile, bom rekel, tega, kar bi morali. Niso druga druga nadzirali, niso spostavili ustreznih ravnotežij. In meni se zdi, veste, ko v tej tudi mednarodnih raziskavah, naj 96% slovenskih menedžerjev pove, da je največji problem v Sloveniji korupcija. In 96% to reče. Ne? Tako. Jaz to sicer sprejmem. Ampak kot politik vam moram povedati, da je moja zaznava nekaj drugega. Jaz mislim, da je Slovenija in njene težave v 70% produkt ene generalne nezainteresiranosti v preostalem deležu pa korupcije. Veste, jaz napišem poslansko vprašanje, predlagam vladi, dajmo rešiti to in to. To so zelo konkretni problemi, problemi, s katerimi ljudje prihajajo v poslansko pisarno. In kaj se zgodi? Na 17. stranih dobim zelo dobro pravno utemeljen razlog, zakaj problema ni mogoče rešiti. Torej, argumentiramo, kaj se ne da v tej državi. To je žalostno. Greva zdaj mi dva konkretno. Prej sva omenila Paloma. Paloma ima približno 84 milijonov prihodkov na letni ravni. Lani je zabeležila manjšo zgubo, slabila je osnovni kapital iz 15 milijonov na nekaj več kot 6 milijonov evrov zaradi pokrivane izgube iz preteklih let. Aerodrom Ljubljana okoli 30 milijonov evrov prihodkov dobiček. Adria Airways okoli 10 milijonov evrov izgube. Potem imamo Unior. 150 milijonov evrov prihodkov, manjša izguba, predvsem zaradi slabitve naložb, plani okrog 15-16 milijonov evrov. Gospod Frangež, mi ne vemo, koliko bomo dobili, zato ker je spet to tajno. To je minister Šufer pri kolegu Bobovniku dejal v Odmevih. Da ne bomo povedali tega. Se vam zdi to transparentno? Kako bomo potem nekaj transparentno prodali? A vse mi lahko povemo. Mi pričakujemo za to toliko in toliko. In ravno, kar sva prej rekla, to so pomembna socialno-korekcijska podjetja, s tem se ne gre igrati. Priznanje, ker ste za kar nekaj podjetij iz glave povedali, bom rekel, nekatere ključne podatke njihovih poslovnih bilanc. Hvala, niso čisto točni, ampak so v teh okvirih. Jaz jih ne poznam, teh podjetij od včeraj do danes praktično nisem analiziral. Pa tudi, če bi jih to, ne more biti, bom rekel, ena presoja. Prvič, kaj pravijo smernice organizacije za ekonomsko sodelovanje in razvoj? Da mora država poskrbeti za to, da ne ustvarja konflikta interesov. Država je lahko lastnik premoženja, ampak mora ločiti regulatorno vlogo, recimo vlogo regulatorja telekomunikacij, od lastniške vloge države kot lastnika telekoma. In na drugi strani, da morajo biti ravnanja države, lastniška ravnanja države, transparentna in takšna, da jih lahko drugi deležniki, ne, stakeholders, ustrezno predvidijo. Za zasebnega lastnika se običajno predpostavlja, da bo ravnal, bom rekel, po ekonomskih merilih. Da bo ravnal tako, da maksimira svojo korist. Tako. Pri državi, kjer nima zdaj enega človeka, ki bi o tem odločal, ampak splet, bom rekel, odločevalcev, tega ni mogoče enostavno predpostaviti. Zato ima OECD tukaj zelo jasna pravila. Prav, in zahteva to transparentnost. Lahko vas tukaj prekinem, gledajte, mi smo prodali fruktar srbskemu nektarju. Tam smo pospisali zaveze, tudi o odkupu breske in tako naprej. Te zaveze se verjetno letos ne bodo uresničile. Kot jaz vem, fruktala ni prodala država, ampak pivovarna Laško. Ja, vem, ja. Ampak pravim, prodali smo ga v našem gospodarstvu, o tem govorim in kaj tuji lastnik prinese. Zmanjša stroške, zmanjša število zaposlenih. Greva še malo na NLB, ne? NLB to je zelo pomembno, gledajte. Jaz mislim, mi lahko se odločimo tudi, da vse prodamo. Ampak to mora biti stvar strateškega premisleka. Strateškega premisleka pa je lahko to takrat, ko dobimo ustrezno strategijo v državni zbor. In v tej strategiji mora odločiti okay. tudi državni bi vi prodali zbor. Telekom, ki ima 200, skoraj 300 milijonov evrov prihodkov ali pa vsaj 250 na letnem nivoju in letos pričakuje 50 milijonov dobička, lani ga je imel okoli 30 milijonov. Bi prodali takšno podjetje, ki ima pod sabo največjega ponudnika fiksne telefonije, mobilne telefonije z najsodobnejšim omrežjem in pa potem tudi ponudnika internetnih storitev Siol. Telekom je primer družbe, ki ima veliko slovenskega znanja. Je ustvarjalec dodane vrednosti. Če ni absolutno nujno, ga ne bi prodajal. Bi pa absolutno uredil njegovo korporativno upravljanje, ker tudi v tej skupini marsikaj ni
dobro. Ok, Nova Ljubljanska banka ukinila bo 17 oddelkov, program se pripravlja dokončno, bo predstavljen konec meseca. 17 oddelkov, od 650 do 750 bo zmanjšala število zaposlenih, naredila konsolidacijo svojega finančnega portfelja in sprejela še številne druge ukrepe, ki so vezani tudi na zapiranje tretjine poslovalnic, bankomato in tako naprej. Je to ustrezna rešitev ali država na nek način preko seveda uprave, nadzornikov slabo korporativno upravlja s to jamo brez dna, ki morava povedati, potrebuje okoli 300 milijonov dokapitalizacije. Pa lani je že dobila 400 s tisto nesrečno zgodbo o izstopu KBC-ja. No, jaz mislim, da če pogledamo podatke o poslovanju največjih državnih bank, ugotovimo, da jih v težave ne spravlja tekoče poslovanje, ampak da jih v težave spravljajo pretekle nasedle naložbe. Izčiščenje nasedlih naložb je nujno za to, da mi saniramo te banke. In v tem pogledu sem jaz zagovornik vseh tistih ukrepov, ki bodo na najcenejši možen način popravile napake preteklosti. Na drugi strani pa pravite, da je Nova Ljubljanska banka luknja brez dna, na drugi strani pa postavljate, bom rekel, dvomeče vprašanje o tem, ali je racionalizacija znotraj Nove Ljubljanske banke smiselna ali ne. Jaz ne bom presojal na mesto nadzornikov in na mesto uprave te banke, ali je zaprtje neke poslovalnice, postavitev nekega bankomata nekaj, kar prinaša več kot odnaša. Jaz pa verjamem, da to v osnovi niso slabe institucije, da imajo veliko slovenskega znanja. Tako Nova kreditna banka Maribor kot Nova Ljubljanska banka. In tudi, če se odločimo, da jih bomo jutri prodali, jaz mislim, da ni potrebno. Ampak tudi, če se odločimo, poskrbimo, da bodo dobili take ekonomske lastnike, ki bodo skozi te, skozi te banke širili slovenski gospodarski interes. Veste, zakaj je NLB perspektivna banka? Povejte. Ker je največja regionalna banka v regiji, ki je bančno najbolj podrazvita v Evropi, na Balkanu. In ima zaradi tega največji potencial rasti kot prostor, kot regija, kot Balkan v celotni Evropi. Super. Zato, se še veselimo, da vidimo to rast. Zato je Nova Ljubljanska banka kljub težavam, ki jih je prinesla kriza in neodgovorne odločitve preteklosti, še vedno bom rekel perspektivno podjetje. In zato je Nova kreditna banka Maribor. Jaz ne želim, časi niso več taki, da bi, bom rekel, z rdečimi zastavami vihtel in kričal, da ne smemo prodati te banke daleč od tega. Ampak poskrbimo tudi za to, da bo spoštovan javni interes in da bomo v tej regiji, v Mariboru, ohranili eno resno, pomembno finančno institucijo, tudi če bo imela tujega lastnika, za katero bomo vedeli, da dela za to regijo. Gospod Frangež, čisto za konec. Mi smo imeli konec aprila po podatkih Zavoda za zaposlovanje 132 tisoč brezposelnih, nekaj več kot odstotek manj kot marca in pa v primerjavi s predhodnim letom 10% več. Kako bomo mi zagotavljali nova delovna mesta, če jih približno 10 tisoč na mesec ustvarimo in skoraj toliko izgubimo? Ne? Kje bomo jih ustvarjali in kdaj bomo spet, kdaj boste vi, vaš sin, vaša žena, moja družina, kdaj bomo živeli bolje in kdaj bomo, bodite malce vizionarski, kdaj bomo iz te krize in kdaj bomo postavili to državo na zdrave temelje? Pa naj traja nekaj let, ampak kje vidite Slovenijo leta 2020 o tem, če me razpravlja vaš bivši predsednik stranke? Eno minutko malo. Jaz verjamem, da ima ta država fantastične primerjalne prednosti, tako kot ima take prednosti to mesto. In da nam manjka samo to, da se bolje organiziramo, da si postavimo cilje in da začnemo delati za te cilje. Jaz ne verjamem, da je to krizo mogoče preseči samo z tem, da bomo imeli v optiki, kako priti iz krize. Ne, mi si moramo postaviti cilje te nacije. Mi moramo vedeti, da hočemo zaradi lepot in naravnih virov tukaj biti ena high-end turistična destinacija. Mi vemo, da zaradi znanja, inženirskega, vladovanja nekih novih tehnologij hočemo biti, bom rekel, pomemben industrijski faktor. Mi vemo, da zaradi logističnih danosti, zaradi lege te države imamo, bom rekel, potencial v logistiki in transportu. Torej, če se zavedamo, bom rekel, primerjalnih prednosti te države, potem verjetno odgovor na to ni težek. In ga ne rabijo, bom rekel, oblikovati vrhunski intelektualci. Tisto, kar mora biti izraz tega družbenega soglasja, je to, ok, nehajmo vsi po malem goljufati to državo in začeti delati. To je temeljni predpogoj, da se v družbi spet oblikuje neka
pravičnost, da bomo v to državo in njeno prihodnost spet začeli verjeti. Ja. Gospod Frangež, najlepša hvala. Če bo ta oddaja še obstajala čez leta, upam, da govorimo o tem, da je kaj uspelo, pa da bova v lepši državi živela jaz, moja družina, moje bližnji, vsi državljanke in državljani, vaša če družina. Se odpovemo enim sanjem, da bomo jutri živeli bolje, potem se ne bomo trudili za to. Zato jaz verjamem, da bo jutri bolje in da je treba danes delati za to, da bo jutri bolje. In veste, smiselnost kratkoročnih odpovedovanj je takrat, ko veš, da bo danes mogoče šlo nekoliko navzdol, jutri, zato da lahko gremo jutri navzgor. In jaz bi se želel verjeti, da ti ukrepi, še mogoče kaki drugi, še ideje, ki bo v nadaljevanju prišle, bom rekel, na mizo, da bo k temu res prispevali. Jaz si to želim. To je nujno. Ok, čim več modrih odločitev v vlogi parlamentarca, pa dajte svojim kolegom tudi posredovati to, da naj tudi oni odločajo modro in manj sanjajo, pa več delajo v dobrobit tega naroda, pa bo vsem bolje. Deklarativno, hvala to lepa. Vsi dobro vemo. Hvala vam za povabilo. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca oddaje. Bodite vi po svojih močeh prispevek in gibalo razvoja individualnega in kolektivnega ter razkrojevalec in uničevalec starih praks. Bodite še naprej lepo, dajete življenje dnem, vidimo se prihodnji torek. Hvala in lahko noč.